Multivizijo sem pripravil že pred lani, v spomin našemu skupnemu prijatelju glasbeniku Adolfu Stepanjanu in skušal povedati neko zgodbo o tem, kaj je teh par predmetov, ki so od njega ostali, ki sem jih par na fotografiji uporabil za to zgodbo. Tole je njegova tobačnica, skratka. Njegova žena mi je dala 10 stvari, ki boste tukaj videli, to je vse, kar je ostalo. In te spomini, ki so tukaj v celici o njem. In danes je še stoletnica armenskega eksodusa. Tako da je to koliko še dvojni dogodek teh nesrečnih stvari, ki se dogajajo. Thank you.
Hvala lepa. Thank you.
radi razdražajo tam. Včeraj so na vsem je koncert na radiju. A ja, mogoče ja. A ja, thank you.
Thank you.
Thank you.
Ja. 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 Ja.